Hej, živel sem, jaz se javljam iz Italije, tamle za mano je morje, tukaj na tej strani je pa na stotine igrišč za odbojko na Milki. Zdaj lih je, imam tak lep sončni zahod, ne vem, če se vidi, ampak tukaj delam na enem velikem turnirju za odbojko na Milko kot uradni napovedovalec. Zdaj bi pa rad povabil še tebe, da prideš migat, ne lih v Italijo, ampak v Sloveniji. V Sloveniji se bo oktobra od 14. do 21. dogajala spet simbioza giba in zdaj bi rad povabil vse, ki lahko pomagate s tem, da lahko prijete k vam migat. To se pravi, ljudje bodo lahko se odzvali na vašo lokacijo in prišli migat, ko se bodo lahko prijavljali. Vse bo razumljivo, ko boste prebrali povezavo oziroma na spletni strani simbiozagiba.com. Zdaj bi pa rad povabil vse društva, podjetja, organizacije, vrtce, šole, zdravstvene domove, domove za starejše, pač vse, kar vam je pomembno, gibanje za zdravje, berem iz Plonkiča. Rad bi, da izpolnite obrazec, da bomo lahko skupaj migali. Jaz bom Dejanu Lenartu, mojemu trenerju, rekel, da Happy Gym prijavi, tako da upam, da se lahko tudi tam vidimo in podružimo in skupaj naredimo en tak lep hashtag šport vsak dan. Se vidimo pa pozdravi iz Italije. Bene tutti, ciao!